Jaz mislim, da smo vsi igralci to komično, še posebej tisti, ki igramo mogoče v tujini, da prideš mogoče enkrat več domov, pa da se malo podružiš tudi s svojimi družinami in prijatelji, ampak ja, mislim, da smo bili vsi igralci iz celi tega zbora in da bom rekel, bomo uživali. No. Igral si s tem formatom ali pa kakorkoli, kdo bo šel naprej, katero mesto vodi, mislim, da se mi s tem ne smemo nekaj preveč obremenati. Za nas je pomembno, da smo se spet zbrali in da odigramo, bom rekel, čim več tekem. Tako kot pa, ko je rekel tudi selektor, mi moramo vsako tekmo iti na zmago. Mislim, da imamo proti vsakemu nasprotniku, v bistvu vsake nasprotnika se da premagati. Tako da nam je v bistvu v prvem planu, da gledamo na sebe, na nas, da odigramo čim boljše tekme, da pokažemo to, kar znamo in potem pač bomo videli, kam nas bo to prineslo. Moje osebno mnenje je, da smo, gledam naše prejšnje tekme, igrali boljše tekme proti reprezentancam, ki so nekako, rečemo, bolj kakovostne. Če gledamo, da je Grčija bolj kakovostna od Moldavije, jaz že v četrtek pričakujem eno dobro tekmo. In upam na eno tekmo, dobro, sigurno Grčija ni kot Poljska, ampak na ta način, da bomo zbor poželi ne nazadnje kakovostjo, tekmo vrnili v naš prid.